dober večer vsem, ki se nam na ta večer pridružite. Danes vam bomo predstavili veselo igro Frana Lipaha, Glavni dobitek, katero je predstavila mladina našega doma leta 2009 na 48. mladinskem dnevu v režiji Ivane Tekavec. V tej igri se uprizori življenje upokojenega profesorja nižjega sloja. Bil je poročen in je imel sina, ki se je ukvarjal s športom. Ta je pri tenisu spoznal hčerko bančnega direktorja in zaljubila sta se. Profesor si ni delal veliko preglavic z denarjem. V boštjo zanje ni bilo nobena sramota. Enkrat pa je v mladih letih kupil srečko, ki jo še imel pri sebi. Nekega dne pa pride k njemu bančni direktor in mu pove, da je tista srečka zadela glavni dobitek. Od takrat naprej sta si profesor in njegova žena obnašala kot prava bogataša. Čeprav ima dobitka še niso izplačali, sta si na ta račun izposodila kar veliko denarja iz banke. Med za roko, ko si predragi sorodniki trosijo rožice gori in doli, je prišlo pismo za direktorja, ki bo povzročilo veliko zapletov. Upam, da boste uživali igro, tako kot smo jo mi takrat na odru. Gospa, kar nakratko mi boste povedali? Seveda, gospa, to da bodite pripravljeni. Na kaj naj bom pripravljena? Na vse. Torej hitro do sobo, gospa. Ti, moj ljubi Bog, nič se ne pritožujem, saj so na svetu reveži, ki jim še hujša prede. A da bom na stara leta živel v takem pomankanju, nisem nikoli mislil. Nič ne tarnam in nič ne rečem, samo to pravim, da tega nisem zaslužil. Ti, moj ljubi Bog, sam dobro veš, kaj sem hudega zakrivil. Mislim, da sodi moja zgodovina šentjernejske pare med najgorši grehi, kar sem jih naredil. Vendar sem zaradi te nedolžne knjige že toliko pretrpel od kritikov, da sem mi treba bati še tvoje sodbe. Ljubi moji prijatelji, ki že 30 let visite po teh stenah. Ti, moj ljubi sveti Boštjan, moj mili patron. In ti, sveta Barbara. In ti, ljubi sveti Andrej, prosite zame, da bi mi ljubi Bog dal mirno starost. 30 let živimo med temi stenami, poznamo se in se dobro razumemo. In zato boste vi zame spregovorili besedo. Samo ene reči vas prosim, miru na stara leta, zakaj na vsega sem ga potreben. Samo ljubega miru. O, ljubi svetniki Božji, ljubi patroni moje hiše, dajte, izkažite mi milost in prosite zame. Gospa, kaj ne? To ostane med nama. Gospa, kaj pa mislite? Saj me vendar poznate, da znam molčati. Seveda, saj veste, ni moja navada, da bi prinašala pošte. Gospa, seveda vem. Saj veste, Gospa, gospa. jaz vam samo tako povem, da včeraj. To ti ga poglej. Kaj pa premišljuješ? Mar moliš? Ali si se ga spet naskrivaj nazobal? Odslej bom že bolj natančno nadzorovala tvojo knjižnico. Včeraj sem našla steklenico, ki je dišala po slivovki. Prazno, seveda. Jaz pa čakam na tiste boge cunje in se moram na cesti skrivati pred živiljo, da je ne srečam. Saj pravim, tako je, če ima človek pijanca za moža. Ljuba moja, mir s teboj, mir ti dajem, ki ga reva sam nimam. Bodi tako dobra, pa ga daj še ti meni. Da nisem pijanec, sama dobro veš. Če pa mi je zadnjič Marjeta prinesla slivovke za god, mora samo videti, da ne bom v teh slabih časih
Tako drago pijačo pominje metal. Ali jo celo tebi ponujo, ki si še premlada za njo? O, nisem še stara, ne. Le nikar se ne veseli. Poglejte si jo, no, saj še jo kalani. Sem se že odvadila. Sem dovolj prejogala pri tebi in tvoji berači. Tudi tiste steklenice ti načitam. Ah, če pomislim, da sem se morala ravno na to besiti. Jaz, ki sem imela toliko ženinov. Vidiš, drugi tvoji ženi niso imeli pač več sreče kot jaz. Korenova, moja sošolka je vzela trgovca in jo danes tako denar razganja, da je kaj. Babičeva ima bančnega direktorja in se vozi v avtu tako šatno, kakor furman po dvorišču. Da ni imela nobena nič. Jaz sem imela pa doto, pa še kakšno doto. In sem se morala nadobesiti na profesorja, pa ravno na profesorja. Le kaj mi je bilo tega treba? Prav tako sem si ja že dostikrat vprašal. Pa kaj hočemo? Tudi slep profesor včasih dobro ženo najde. Ljuba moja, samo tole pomisli. Praviš, da Korinovo, ki vzela trgovca, denar razganja. Vidiš, tebe pa ne, mene tudi ne. Poglej, kako je to dobro za naju. Da bi naju še razganjalo na stara leta. Praviš, da se babičeva vozi z avtom. Kaj v časopise poglej, boš videla, koliko nesreč se zgodi pri takih vožnjah. Vidiš, midva se ne bova prevrnila in nikogar povozila. Tudi to je dobro za naju. Še bolj pa za tiste, ki bi lahko povozila. Prav, treba ti je norce briti, kar pogledaj okrog sebe, gospodarstvo da pcrka. Moči, no, saj psa še nimamo, ne. Bi tudi ne imel kaj jesti. Imaš pa zato sina, imaš mene in končno glej, tudi tebi ne privoščim, da se bi na starost tu trgaval. No, saj ni tako hudo. Vsega res nimamo, kar bi radi, ampak, ljuba moja, poslušaj. Moja filozofija mi pravi, da boštvo samo na sebi ni nikaka nesreča, še sramota ne. Pomisli na to, da je med bogatimi več nesrečnih kot srečnih ljudi. Kaj res? Naprimer babičevi in Korenovi, kamor so prnijo, so zmerom spredaj in na sredi. Človek pa stoji zmerom zadaj in ob strani. Dobro se spominjam Korenovi, ko so stanovali še za gradom. Oči je bil krajač in vdovec. Potem je vzel cerarco iz mestnega trga. Cerarco? Ki je neki cerarco? Boštjančičevo je vzel. Boštjančičevo! Ti, ki vse tako dobro veš, pa ravno Boštjančičevo. Kaj ni vzela tistega mesarja za mostom, ki je 2 leti na to tako dobro storil in umrl? Moja mati so hodili v tisto hišo pred, bom vendar vedela. Naj bo, v Božjem imenu samo, da bo mir. Kaj pa kladiš take neumnosti? Ti imaš spomin samo za srednji vek in za tisto tvojo šentjernejsko faro. Ti, moja šentjernejsko faro mi pa kar pri miru pusti. To ti svetujem zaradi tvojega zdravja. Mar mi je. Kaj nisi zadnjič tudi Marjeti kladil, da je babičeva hiša šele po potresu zidana? To so ti zgodovinski podatki, da je kaj. Pred tvojim jezikom umolkne vsa zgodovina. Lepo te prosim, pusti me na miru v babičem vse druge take hudiče. Saj pravim, tebi ni moči nič dopovedati. Boš že videl, da boš imel ravno z babičem opravka in še prav kmalu. Kakšnega opravka pa ne bi imel z njim? Na posel ga ne prosim, dolžan mu nisem nič. Kakšnega opravka pa ne bi imel dan danes star penzionist z bančnim direktorjem? Če ne ti, pa tvoj sin. Te prav nič ne razumem. Primi ga, pa pošteno, nič drugega ti ne rečem. Zakaj? Zaradi športa. Kaj pa je spet to? Šport? Aha, to so tiste lepe bele hlače, ki nisem mogel nikoli trpeti. Očka, ljuba mamica, oba lepo pozdravljena. O čem sta se spet prepirala? O šlahti, domači zgodovini, o ženitvah. Kaj pa je treba takih obrazov? Bog tega nima rad. Zunaj si je sonce, mlado življenje spisano na vse vrščičke, vidba pa tukaj. To so posledice športa. Povej, kje si bil
In kaj si delal in s kom si bil? Z njo sem bil, tenis sem igral. S kom? Z njo, žal, nisva bila sama. In to pri belem dnevu, da te ne sram ni. Imaš prav, prihodnič pojdva zvečer. Ha, tako torej. Danes smo prišli. In kam pojdete, če smem vprašati? Saj greš lahko z nama. V gledališče, kam si pa mislil, o ti. Ti leta po mestu beli klača, kako pek in brez kravate. Kdaj si videla poštenega človeka brez kravate? Ta se ni po meni vrnil. Le molči, zdaj mi boš pa še to očital. Komu je treba toliko trpeti, kakor meni? Le kaj sem zgrešila? Samo to vprašam. Kako si bo poslal, tako bo spal. Pa tisti njegov izum, noben pameten študent se ne ukvarja s takimi stvarmi. Učinaj se rajši, primi ga, to ti rečem. Saj do lani ni bil tak, a ženske so ga zmešale, samo poglej, kako hujša. Kaj spečem čaš? Fantu teh časih ne sme biti zalit. Ti, ki se tako dobro veš, primi ga, če ne, bo prepozno. Samo ženske. Ženske? Sebi povej, ženske si rekla kaj? Kakor sem ti rekla, primi ga zatrdno. Bo že videl, ne vid, da se bliža. Jaz jo perem roke, moja vest je čista. O, ti moj ljubi Bog. Ti moj ljubi Bog. No, ste slišali, ljubčki moji? Saj vem, ko bi imeli tako ženo in takega sina, bi s tem poskakali. Mamica, imaš kaj južne? Oče, pa vem, da nisi hud name. Beži, no, prismodi, ti bo dal že kaj južne, da bo kaj zalegla. Sedi. Oče, trenutno mi dati kaj za telo, ne za dušo. Saj boš dobil za telo, ni se ne boj. Ali ti je spet Branjevka kaj natrovila? Ranjevka, Marjete, tvoja in moja sorodnica. Sedi. Saj sedim. Molči. Stani, če s teboj govorim. Ti nisi moj sin. Kaj? Da ne? Molči. Ti nisi moj sin. Molči, razumeš? To si lahko misliš, da bom molčal. V hiši hoče mir. Po večeri boš ostajal doma. Razumeš? Seveda razumem. Molči. Tvoje navade in razvade mi niso vseč. Pazi na svoj dobri glas, da ne bo prepozno. Bežinjo, kaj pa spet razlagaš? Kar zine sama profesura. Kaj? Kdo govori profesura? Ti! Ti, kdo sem jaz, da govorim profesura? Ali nisem tvoj oče? O vsem tem, kar si mi pravkar razodel. Ali sem tvoj oče ali ne? Veš kaj? Daj, vprašaj, da tem raje mamica. Daj, to je pa preveč. Le jezite me vsi skupaj. Le dajte, le grizite, ga tako dobro veste, da bom kmalu malu. Oče, to samo tako praviš. Saj vemo, tvoje vese ni še nikoli držala. Ali nisi kot sperina? Ljubi svetniki, pomagajte mi. Oče, pusti svetnike, govori raje zverino. Stani, Saj više ne morem. molči, lepo te prosim, spametuj se, pusti vavence pri miru. Babice, oče. Ti še ne veš, kam to gre. Saj nisem več otrok, oče. Otroki, nič več. Tvoje neveste za 9 gorovin vzibaj, ki leži. Zdaj ti bom pa povedal, oče. Moja nevesta je tukaj v mestu, v sosednji ulici in je danes z menoj igrala tenis. Sinko, pusti vavence pri miru. Babic ne poznam, zanima me samo eno dekle. Šport, to je šport. In katera je to? Ali je izobražena? Kako se piše in kaj je? Iz kakšne družine? Ali je lepa? O, ti profesor. Odgovori mi. Saj je bo še danes videl. Odgovori, gre smo vendar to vedeti. Zdaj sem pa vesel. Dobro, če si vesel. Vesel, zdaj vidim, da sem vendarle tvoj sin. In kakšna logika je spet to? Ker se tako zanima za mlada dekleta. To je pa preveč. O, ti moj ljubi Bog, kaj takega meni na stara leta? Tako govori z očetom. Lepo čakaj, da se Boga ne bojiš. Bo že videl, te bo že potipal. Ne. Moja siva glava tega ni zaslužila. Bo že videl, Bog ne pozabi takih grehov. Mamica, pustimo. Kaj si rekel? Kaj se predrzneš? Ti nisi moj sin. To mi oče tudi rekel. Ti se mi posmehuješ v obraz. Ponavljam, ti nisi moj sin. Potem takem sem zašel v čisto tujo hišo. Kam
greš? Starši sklad? Ta se ni po meni vrgal, sam Bog bedane. Le kam ga je gnalo to burjo? Ko bo lačen bo že prišel. Nikar tako ne govori. Sama vem, kako rad ga imaš. Saj vidiš, mamca, samo mi trije smo. Midva pojdeva, on pa stane. Zdaj pa se potolaži. Veš kaj, pojdi in pripravi malo čaja. Ali misliš, da bo prišel? Seveda, brez skrbi bodi. Tega pa nisem slišala, da si mu ti tudi rekel, da ni tvoj sin. Kako si mogel vzimiti tako neumnost? Saj nisem o tem nič slabega mislil o tebi. Ha, še tega bi se manjkalo, da te res sram ni. Le tebe sem se čudil, da si mu mogla reči, da ni tvoj sin. Ha, torej sem spet jaz bolj neumna kot ti. Oba sva neumnosti govorila. Vendar piva. To sem pa slišala, da ti je rekel, da jo boš še danes videl. In da sta tenis igrala. Katera je to? Kaj praviš? Jaz nič ne rečem, samo pravim, ko bi bili pri nas bolj bogati. Kaj se pravi bogati? V boštvo ni nikaka sramota. Za marsikoga je boštvo sploh edino, kar ima. Le filozofije nimamo, da bi znali ceniti boštvo. Filozofija je lepa reč, denar pa še lepši. Pustimo denar. Denar, sam hudič ga je znašel. Katera je ta? To mi povej. Jaz nič ne rečem, samo tako se mi zdi. Moj nos v takih rečeh še nikoli ni varal. Torej poslušaj, jaz mislim... Gospa, Marjeta je prišla. Kar pride naj. O ne, počakaj malo, najprej jo moram jaz dobiti v pest. Denar, denar. Šalati ne znam, krasti se ne bom lotil. O, ljubi svetniki, pomagajte mi. Stoj! Ti pozabljivo stara stoj! Ravno nocoj si mi je sanjalo jurčki. Sami črni jurčki. Jurčki? Denar? Toda ni prvičkrat, da so me sanje ukanile. Samo enkrat sem v mladih letih kupil srečko, na obroke seveda. In še takrat ni bilo nič. To so časi, kar človek bi se kar sape prijel. Saj pravim, morala sem tebi skočiti. Južna me čaka, a najprej opravi dolžnost, potre si pa še južne privošči, če si jo pošteno zasluži. Kaj je novega, Marjeta? Poštenost je več vredna kot denar. Posebno dan danes, ko imajo ljudje veliko denarja, poštenosti pa nič. Pri naju dveh pa je vedno narobe. Veliko poštenosti, pa malo denarja. To so časi, da nikoli tega. Torej, prav na kratko, golja se kuha. Kdo pa bo jedel, vse še ne ve. Torbo pa prek malo dahnil žlico van se bo pekel. To ti rečem, denar je lepa reč, a bančni direktori so kako lepo vreme. Danes sonce, jutri blato, morda še kak grom in ošpičene krekle. Tam je vaš Branko, seveda, Tak, kaj je z njim? sem ga videla danes v belih hlačah in s tisto mrežasto tepalnico. Prejle, zdaj se pa še z avtom vozi. Halo, Bog ve, kje so že. In bez kom? Ni da bi govoril, ljudje imajo denar, poštenja pa nimajo. Tak, skor se je vozil? Z avtom, ali ni že to dovolj? Sam nič ne rečem, vozi se na zapravlječku koči ali v gnojnem košu. Samo pošten vodi. Na to bi pa kmalu pozabila. Prej je bila spet avtomobilska nesreča. Trije imajo počene glave, pa so brzo že prej imeli počene, drugače se ne bi vozili z avtom. Jaz se ne vozim z avtom, hodim lepo počasi svojo pot, se ne meni za ljudi, zato je tudi moja glava še cela. To imajo od športa, včasih tega ni bilo. Ni bilo, pa so ljudje tudi starost dočakali in imeli veselje z otroki. Današnja mladina pa tega ne ve. Adam in Eva sta se res malo spotaknila in našla priliko, ko je ljubi Bog drugod imel opravka in ravno v stran zagledal.
Zato jih je pa spodaj vzraje, vsak in trne zveči. Pa sta vendar postala naša prva starša. Današnja mladina pa tega ne ve. Veš, če pleše po ljubiči, to presnej smo mi. Za pridgarca si stvarjena Marjeta, ne za branjevko. Ko vide ti svojega sina tako učil mu dobre navedaj, saj si profesor. Zdaj ti bom pa povedala, da boš vedela. To je vaš Branko, seveda, če je kolikaj fantin je vreden cekin. No, ježuš, saj pravim, da ne vem, ki se me glava drži. Skoraj bi bila pozabila na to resloto. Po celata se mi je skrila, da je motila ne bi. Samo zdravje Božje. Nova pridobitev za mojo knjižnico. Kakšne vreče so to? Kaj pa trkaš? Nič se ne boj, Marjeta, to je moj hišni telefon. Zdaj pa kar na dan slovico. Saj ne morem govoriti, bodo že drugi povedali. Mene kar jezik srbi, pa se raje turizem vanjim pljunim stran. Tukaj se nekaj kuha, pa bi končno vedel kaj. Kuda se kuha? Tako ti povem, hudo bo slan in žaldal, taka še pes ne bo povokal. Ali si slišal? Zdaj pa veš, po mestu že vse govori. Kaj je? Ali bom zvedel ali ne? Kar Matilda ne ti pove, saj sem že povedala. Bom kmalu spet prišla, s Bogom. Kadar bo gole škukanje, se bo malo popravil. Z Bogom, da bite zloli. Nikar nič ne govni, raje moli, bo treba. Gospod profesor, Kaj, Jana? zdaj ne, kar jutri pride, že spet je tukaj. Ti strupen, kaj me odganjaš? Da bi te le ne oblazila sveta Lucija Paček in tu zela biti na terminalnem svetu. Je že dobro, Krištof, kar sedi kot ponavadi. Hude čase so nam dali marterniki in svetniki Božji. Voz brez konja, luč brez ognja. Še bilja se izpolnjuje. Železni dič iz zraka že plinokovno usipa. Je že dobro, Krištof, na kozarček. Da bi ti Bog povrnil na terminalnem svetu, povrnil na tvojih otrocih in še na tvojih otrokov. Bog me varil. Krištof je že tu, seja je sklepčna. No, kot si Ančič, danes je moj telefon hitro deloval. Saj sem komaj čakal strašne novice. Mene danes že kar glavo boli od samih novic. No, da boš lažje govoril. Kar stisni ga. Až multa je ljeta. Včeraj sem spal pri kmetu na dolenski strani. Tako lenega mačka je imel, da ti je kar naprej napravo sedel in mežal na enogo. Ko je pa miš mimo pritekla, je pa še na drugo koza miš. No, kot si Ančič, zdaj pa kar na dan z besedo. Kaj pa da mu ni bilo treba skočiti. Vaje victis. Tako ti rečem, ljubi profesor, kako je rekel Napoleon v Moskvi. Vaje victis. Danes pride k vam sam gospod direktor iz banke. Pri sveti Luciji pa letos le ne bo žegnanja. So fajno štrne. Gospod Babič bodo malo kratko lastnoročno prišli. Jaz nič ne vem, samo tako se mi zdi, da hudič mi hodi do zadevno kangelom v gosti in da Bog ne rači gnezditi v smrniki, ki nabrodi salu. Moja žena že ve. Ko je bil na Laškem punkt, smo sedeli takole v nekem nastinniku. Poleg mene je sedel general, kakor ti, pa s pipcem je komisar. Krištof, nikar ne laži. Krištof, na kozarček, pa malo počakaj s svojim laškim puntom. Pij in moli, da bi se naši domači punti srečno končali. Stvar se mi zdi vsekakor zelo drobna, tako, po mojemu sobčenem redajnem mnenju. Vsekakor upoštevana vredna zadeva nedvomljive gotovosti. Prav kar je priletel domov, se preoblekel in tekel v banko rekoč ženi. Zdaj skočim še enkrat v banko in potem naravno zbarvalil, to bodo zjali ljudje. Zarotavši vrata je momentalno odjadral in ga to zadevno lahko čez drn in strn vsak trenutek zdaj si pričakuješ. Kar pride naj, nam se ga ni treba bati. Zakaj se je pa potem blagovolil izraziti, to bodo zjali ljudje? Pa naj se nazijajo v Božjem imenu. Jaz samo tako pravim, kako je rekel levi razbojnik na smrtni postelji. Dix. Taka lakota je bila ta čas. Kri je pa tekla pred tistim nastilnikom, kjer sva sedela z generalom. Tako tekla, kako bor, tam v potoku. Črka
bančnega direktorja. Kaj pa spet to? Milijoni! Milijoni, kam smo jo zavozili? Vse smo zavrnili, kar je v 100 letih to gnalo moje človeštvo z muko in grozo. Čas nas sili, da zvečer vzdihnemo, preden zaspimo. Ljubi Bog, daj mi denar. In no se zgodaj, še preden ga zakoneš, je tvoja jutrena misel denar. Preudari vse, kar se krog tebe godi, samo zaradi denarja in zmešalo se ti bo. Še bo imela ajno, mali imaš črno zrno, ne potrebaš kance v pošlicah imeti. Dobar večer, gospod profesor. Oprostite trenutek, gospodična. Kocjančič, spravi ga dol. Večini mu bo še našana prinesla. Pa še kaj pridi, Krištof. Zdaj, ko smo se natančno pomenili, kakor možje med seboj, vam voščim vsem skupaj lahko noč. Da zaspati vam bo moč. Pri Sveti Aleni bomo imeli veliko reč, kakor možje, ki niso babice, da bi ne vedeli kam z besedo. Drugo nedeljo pa šmarno. Še 25 let hodim tja. Lahko, gospoda, moj pogled je že pjan. Kaj hočemo? Danes meni, jutri tebi. Bodite pozdravljeni, naši hiši gospodična. Upam, da vas prihod ne prinaša v naš mirni krov, ničesar, kar bi nam rodilo. Digo, zakaj pa ne, oče? Kakršnokoli razpartijo in žalost. Kmet je kmet. Gospodična, sedite, prosim, kakšna čast. Kot pa si hodil, Branko, tako dolgo te že pogrešava z očetom. Gospodična, sedite, prosim, in se pogovorite. Bom takoj tu, moment. Dobro, Ranko, že dolgo sva te pogrešala z materjo. Ne govori o meni. Poglej si oči in povej, kako ti je všeč. Gospod profesor, govorim odkrito. Jaz igram z vašim Brankom tenis. In pravkar sva napravila kratko vožnjo z avtom. In Branko letos končal študije. Marica jeseni tudi absolvira. In 2 leti se že poznava. In 2 leti se že večno ljubiva. Zato nama dajte svoj blagoslov. Blagoslov! Ti prokleti šport! To je tisti šport! Si sudarija, mamica? Gospa, kaj nam je? Hvala, samo motica, tako nenadno presenečenje. Je že bolje, je že bolje. To so tedaj novice, ki že vse mesto govori. Zdaj bomo pa po kmečko govorili. Matilda, omotica je minila. Konec teatra. Sedi! Branko, sedi! Cenjena gospodična, vam sicer ne smem ukazovati, a svetoval vam nekaj prav iz srca. Sedite, tudi vi! Tako se torej norčuje z menoj. Ti baglavec, ki zate delam že pol življenja, ti se drzneš. Ti, žena moja, ki si bila doslej že toliko, koliko pametna, si na stara leta ponorela. In vi, gospodična, ki mislite, da se med berači lahko privoščite komedijo, verite, mi smo berači, a to beraštvo nam je v ponos. Nimamo denarja, imamo pa zato poštenje in imamo sina. S tema dvema pa se ne bo igrala nobena gospodična milijonarka. Amen, Matilda, prinesi čaja. Branko, molči. Jaz pa bom govorila, gospod profesor. Prosim, gospodična. Ni me treba menjati, da ste se zelo zmotili, ko ste rekli, da sem se prišel nočevat z beračev. Midva z Brankom sva enako bogata, končala bova študije in rada si imala. Rada, gospod profesor. Kaj imajo najni starši in česa nimajo, ne veva in nema tudi nič manj. Vprašam vas samo nekaj, gospod profesor. Ali hočete dobro nama, temu, ki je vaš sin, in meni, ki hoče vašemu sinu dobro? Nič ne odgovarjaj, oče, ker bo gotovo profesura. Malo počakaj. Poglej si jo in povej, kako ti je všeč. Gospodična, in ti baglavec, kje nisi bleda. Jaz sam ne vem, kako ne rečem. Star sem, edinega sina imam in še nikoli nisem bil v takem položaju. Gospod profesor, midva tudi še ne. Povej še enkrat, noče ti je všeč. Gospodična, prav po pameti se mi zdite in prav po srcu, gospodična. O, papa, zdaj pa ti molči. Zdaj moramo govoriti kot oče in kot izkušen mož. Otroka, ali veste, kakšno neumnost uganjamo? Še ne veste, kaj ne? Kaj je? Golja se kuha. Jaz sem pa mislil, da dobimo čaja.
Gospod bančni direktor Babič. Moj papa, kar stopi naj, saj dovolite. Ti prekleti golaš, zdaj ga imamo. Brž ob avtosobo samo nobenih škandalov. Naša hiša je tako miroljubna. O, ljubi svetniki, kar bo pa bo. Gospod profesor, gotovo se čudite. Prav nič se ne čudim. Vi ste oče in imate pravico. Ne bi smel tako videti v vaše stanovanje. V vašem mestu bi jaz isto storil. Čemu se razburjate, gospod profesor? Vedite, da jaz sem tudi oče. Vaša učenost in vaš ugled. Jaz se umijem roke. Moja vest je čista. Ne razumem vas, gospod profesor. Samo to bi rad vedel, kdo je skuhal ta golaš. V naši banki je namreč uradnik Mezgele. Nima tam mezge nobenega drugega pravka, kako delati izražbo. Prosim, zelo vesten uradnik je. Že del časa se bavi. Z intrigami, medaljo mu dajte. Njegov nesebični posel je. Nesebičen, bežite mi no, pijavki na ljubi ste vsi skupaj. Naša banka je bila že od nekaj. Krokodil! Gospod profesor, vi morda mislite. Nič ne mislim, sem se že odvalil misliti, hvala Bogu. Imam vtis, kakor da se ne bojite. Bomo kmalu videli. Saj, vendar niste ničesar zakrivili, da bi morali imeti tako slabo vest. Zdaj me pa dovolj. Branko, gospodična, noter! Tu sam, gospod direktor. Papa, kaj počenja? Klanjam se, gospod direktor. Kaj takega v naši miroljubni hiši? Da ne boste mislili, da sem na stara leta postal še zvonnik. Meni prav nič treba. Saj to me prav veseli. Mene pa ne. Branko sedi, Matilda moči. Naš uradnik Mezge Naj kar sam požne svoj golaš. trdi, da imate staro srečko. Imam jo, pa je ne dobite. Tukaj je, vidite? Pokažite mi samo številko, prosim. Prosim. Gospod profesor, čestitam! Zadeli ste glavni dobitek. Od danes ste milijonar in dovolj. Pa preveč, vsa se že dela norce iz mene. Kaj bi pa vi radi? Prismoda. Izvolite pogledati samo mojo notico. Kaj? Da, milijonar ste! Iskreno čestitam. Milijonar? Boštjanče! Oči, dobroti. Oče! Milijonar. Moj patron, ne moram ti pomagati. Ti je že Apolon mesto džaru. In ti, sveta Barbara, saj veš, jaz nisem knap in ne kanonir. Kar lepo mirno se umakni, klasični Veneri. Kaj si pa mislila? In ti, sveti Andrej, kaj boš pa ti? Afrodita in Bakus sta bila tudi dva poštena bogova. Ljubi svetniki, že 30 let ste tukaj na stanovanju in ste se že gotovo naveličali. Pod streko boste imeli vsaj mir. Zakaj nov čas prihaja v našo hišo? Nov čas. Pomladi. Kaj bi s filozofijo, če nimaš denarja? To je moja žena že od nekdaj vedela. Čudno, kako daleč je ženski instinkt pred moškim razumom. Kam pa svetniki, gospod profesor? Svetniki? Pod streho, jasno, kam drugam? Tudi svetega Boštjana, vašega patrona? Jasno, pa tisto staro suknjo vržite čezenga, da ga ne bo zeblo. No, Ančka, vas pa nič ne zebe kaj. Taka mlada kri, Ančka, kaj? Toda, gospod profesor! Kaj pa ugovarjate? Kje pa ste že videli svetnike v fini hišah? Veste, kaj vam povedala, gospa? Že zopet ugovarjate, vi ne spadate v fino hišo, vi gosneumna.
mi, jaz si že pokažem. Telovadba je koristna reč. Le nobene kravate. Te neumnosti so se izmislili trgovski. Uboga ženska. Ne zna se vživeti v milijonarske razmere. Ženska pač. Ženska. Kako hitro pa se mož uživi v novi položaj in je stoično miren. Ker je pač mož. In daleč pred žensko. Da, pred njo je. Ali vsaj tako nekako. Kar vrmi mi po glavi. To sem jo izpovedala. Saj ne razume, kdo smo pravzaprav. Včeraj smo bili profesor v pokoju, danes smo pa... Kaj ne, dragi moj? Kako lep si, odkar nimaš več brade. Vsaj za 20 let, razumeš, vsaj za 20 let. Pa ta športni obraz, kdor bi trdil, da si bil včasih profesor, je obrekovalec. Pravi športnik si. Kaj pa praviš ob moji frizuri? Saj veš, človek mora s časom. Da, o tem pozneje. Zdaj mi pa povej, kaj pravijo ljudje. To zijajo, kaj? Zijajo, da usta morajo zapreti. Tako zijajo, da... Zijajo, kar se da. To si lahko mislim. Korenova me je srečala na glavnem trgu, prav tam, kjer imajo hišo. Hišo imajo vendar na Mesarski cesti. Seveda na Mesarski cesti je oprosti. Nesreča so sladka. Kam pa, milostiva, me vpraša. K šibili gospa ji rečem in grem dalje. Človek se vendar ne sme mešati med odrobe in govoriti z vsakim, ki te nagovori na cesti. Sploh pa ni moja navada, da bi preveč govorila. Res je. Pošta. In gospod Koren želi govoriti. Nas ni doma. Recite, da sem šel tenis igrat. Koliko pli sem jo prinesla? Sami računi. Spretni tiči so ti trgovci. Vsi mi čestitajo in prikladajo ob enem račune, ob kateri so bili prepričani, da ne bodo nikoli splačani. Nesramnost, vendar ljubna. In tu je pismo od babica. Sam z njim. Kako ti vrl v hišo, saj ni razprodaja. Pravi, da pride že ob zaroka. Meni je prav. Zaroka, da. Kako ti osiljujejo to svojo punco? Jasno, saj veš, mi premožnejši sloji se moramo med seboj zvezati in dobro razumeti, sicer nas sodrga požre. Da. Ljubezen je lepa reč, toda predvsem je treba ugotoviti finančna stran te ljubezni. Finančna stran je pri ljubezni impertinentno važna, kakor vemo. Bog ve, če sploh kaj ima. Saj veš, bančni direktori danes tudi niso. Da, tudi jaz bi tako rekel. Treba je preudariti, da ne pride moj sin v kake finančne stiske. Kaj bi inteligenca brez denarja? Ne veš, na katero kljuko bi obesil. Če si pa bogat, ti ni treba biti inteligenten. To si inteligentno povedala, čeprav si bogata. Zdaj bi ti pa rada nekaj vprašala. Pa ima dan z besedo, če je pametna. Dobitka ti pravzaprav še niso izplačali, kaj ne? Kaj te tu skrbi? To ni tvoja stvar. Jaz se čutim pokličenega za velikopotezne finančne transakcije in divnodorzne špekulacije. Niso mi izplačali dobitka, seveda mi ga ni banka vsega na roko odštela. Kje pa ne vzame naenkrat toliko denarja? Misliš, da so to takile zanikani tisočaki, ki jih nosi človek vsak dan v žepu? To je milijon. Milijon pa ni enodnevna muha. Milijon. Veš, koliko je to? To je toliko, da komaj jaz vem koliko. In kdaj ti ga pa bodo izplačali? Bo že videla, sploh pa ne trpim tako radovednosti. Le čemu tako sprašuješ, da rad vedel? Nikar se ne jezi, športniki so vsi hladnokrvni, je rekel zadnjič babič. To vem, ja že 50 let. Torej, da boš vedela.
Denar, ki se ga doslej dobil, je nekak predujem iz babičeve banke. Bil je tako velikodušen, da mi na prvo silo priskočil na pomoč. Pravi, da prije nakazili iz prestolnice še ta teden. Ima zdaj dovolj? Še ta teden? Hvala Bogu, potem je pa vse v redu. Jasno, kdaj pa ni bilo vse v redu, kar sem jaz rekel. Zdaj pa nekaj nasvetov. Pomisli na to, kako se boš oblačila. Hodili bomo v gledališče, na koncerte, zabave. Tu učitelja za moderne plese sem že naročil. Sam se sicer ne bom učil plesati. No, končno se pa tudi še ne ve. Torej, glej, kako se boš oblačila. Saj veš, da nas bodo gledovali vseh strani, kakor bi bili na prodaj. Dragi moj, bodi brez skrbi. Pa tudi drugače naj se nam pozna, kdo smo. Z nikomer ne govori preveč. Še eno vprašanje ti ni treba vse odgovarjati. Naj le čakajo. Pa vso delaj obraz, kakor da Bog ve, kaj misliš. Čeprav nič ne misliš. Pa bodo ljudje mislili, da premišljuješ globoke stvari. Nadalje, glede radodarnosti. Radodarnost. To se pravi, brez nedosipati. Dragi moj, bodi brez skrbi. Tako, zdaj grem na tenišče. Vrnem se kmalu. Do danes bodi dovolj, da me ljudje vidijo in popokajo nevošljivosti. Medtem pripravite za goste. Če bo zaroka, naj vidijo, kdo smo, da ne bodo rekli, da živimo na posodo, kakor marsikatere druge družine. Dragi moj, spremite do hišnih vrat. Nepotrebno. Nasvidenje. Nasvidenje, dragi moj. Ančka, vas pa nič ne zebe, kaj ne? Je rekel, kdo bi si kaj takega mislil pri teh letih, si še vedrati. Zdaj jih bo pa slišala. Ana! Kje boste zopet? Milostiva želite? Vi še ne veste, kako se v finih hišah. Zakaj si pa popravljate frizuro? Torej je le res. Torej me moje izkušeno oko ni vajalo. Kaj pa je, gospa? Ančka, vas pa nič ne zebe, kaj ne? Vi se torej drznete zapeljevati stare častitljive gospode? Gospa! Molčite, me še ne poznate. Ako me boste poznali, bo prepozno. Gospa, kako se motite? Mojega soproga zapeljevati pred mojimi očmi, kaj takega v moji častitljivi in miroljubni hiši. Gospa, verjemite mi. Tiho, kdaj sem vas že opazila? Gospa, bodite vendar pametni. Kaj ste rekli? Pametna? Jaz pa pametna. Kaj je pa lepa? Vi se mi posmehujete? Ne, sramica, odpuščeni ste. Tam so vrata. Nič odgovorila ni. Taka predrznost, ko si požarla pred mojimi očmi. Zakaj se mi je smejala? O, ti moj Bog, moja uboga glava. Da, milijon ni enodnevna muha. To so časi, kaj? To je veselje v hiši. Prav je. Veselega človeka ima še Bog rad. Kaj pa ti je, Matilda? Ali si bolna, Matilda? Vi ste gospa, samo motica gospa. No, bom pa še jaz danes gospa. Ko ste poslali avtomobil Bome in me povabili na večerjo, sem si mislila, lepeli se Marjeta. Pri Vrvaljevih je do danes veliko žlico. Pri taki mizi se vedno dobi kaka masna drobtina. Ni vredno besede, gospa. Milostiva, buteljke so tu, ali naj dam hladit? Jasno. Takoj, milostiva. Aha, prele sem videla vašega moža, milostiva, v belih hlačah in s tisto tepalnico v rokah. Pa ni bil sam. Tista mladička iz sosedne hiše je bila z njim. Kako kratke klice imela, fej, pa za podpastuho sem se držala. Kaj res, Marjeta? O, ti presneti šport. Pa nekar ne misli nič hudega, Matilda. Ti sa prav
Marieta, malo počakaj, moment! Kako hitro sem jak pameti spravila to purico napihnjeno. Šport, šport. Aha, včasih pa le koristi. Poglej si, no, saj sem vedela, da ne bom prva. So tudi vas povabili. Kdo vam je pa rekel, da se gospodi tako zgodaj hodi na večerjo? Ste mene vprašali? Vas, ki hodite krok brvarjevih, kakor lisica krok kurje grede. Od vas tudi ne leti samo suho zlato, saj se poznamo, vi, solatarica. Kaj bo se vi, ki imate dolga, da se za vami kadi? Jaz imam družino, nisem ostala sama, kakor nekatere druge. Kakšna družina pa, če smem vprašati? Samo tistega hračmana, ki zna latinsko, če se ga malo natreska. Prav vam je? Saj se ga še stare device, ki bi rade kaj bile? Tako, dragi moji, da bomo vsi dobre volje. Malo bomo morali še počakati, da pridejo. Milostiva, še enkrat moje iskrene čestitke k tako veliki sreči. Ah, ni vredno besede, gospa. Takrat oči Matilda sa pravol. To je manira, kaj? Meni se je takoj posvetilo, zakaj je prišel babič k vam. Vi niste bili prvi, jaz sem bila prva, ki prinesla veseljo novico milostivi. Dragi moji, Bog vaju živi. Živijo! Živijo, da bi kmalu pestovali vnučka. Van bo, tako vam povem, vojak na konju bo jahal in ženske glave mešal. Tak danes bo zaroka milostiva? Kaj hočemo? Saj mu ne moremo braniti. In direktor babic tako sili, saj razumete? Pa kako dobro, kjer so milijoni, tam se še lava banka prikloni. Gospoda? Moment! Saprament? Še jaz sem se danes z avto pripeljala. Kar pretreslo mi je. Preden sem kaj pila, sem bila pijana. To se mi je takoj zdelo. Vi ste pa lepo peš prišli. Saj pravim, če bi ne bo šljivo zgorela. Kaj bi opletali, ki vam prav nič treba ni. Vi moraj si, Marjeta, na zdravje vašega moža. In na zdravje vaših otrok, ki jih imate toliko. Dobar večer. Vesel sem, da vas pozdravljam v svoji hiši. Nisem tiste sorte, da bi vas zdaj, ko sem premožen človek, ali tako rekoč milijonar, kakor pravijo, preziral ali vas sploh ne malo več poznati. Saj me poznate, moja hiša vam bo vedno na stežaju odprta. Kaj bi z govorancami? Tudi tebi, dragi Kocijančič, ne bo treba več krompirjev šteti, preden jih boš vrgel v lonec. Ali za vsakega pičanca po teden dni drobi zbirati, preden ga boš kupil. Zdaj me pa za trenutek oprostite. S kom si igral tenis? Najel sem si privatno učiteljca, to je vendar naravno. Jasno, torej pojdiva. Moment! Ta človek ni nikoli imel pravega smisla za poezijo. To se jih naglejte, kaj? Kar same nas puste. Bog ve, če bo še kaj vina. Kakšne nage spake so pa tu na scenah, ker so bili včasih svetniki. To so antični bogovi in sicer iz starega veka. Kaj se dan danes ljudje poglumdajo? No, Marjetica, saj sem si takoj blagovolil misliti, da je vesoljna branarija že zbrana in častno zastopana. Ti latovski učenjak, mene se pa nikar ne lotevaj, če te jaz zagravim, te 9 konjačev če zdravi. Kaj neki mislite, če ste se z avtom vozili? Molière, memento mori. Kaj si rekel, dedec nori? Kaj se to po našem pravi? Zapravoj! Ti boš meni tako mazano vsečito pati! Prav vam ni treba prav nič, treba bogati, saj se poznamo. Meni kaj takega očitati, pa ravno vidva! Glej, kako se je našimila in novo obleko ima. Ni res! O veliki noči je bila nova in je tudi že plačana. Če sploh vi razumete, kaj se to pravi plačati. Prava reč, mislič okrogla, kakor zelna, da gremo lahko špika na vse strani. Ko bi bila jaz taka suha kavka, kakor se vi, bi ne hodila gospodina večerjo. Jaz sem suha kavka, pa naj bom, le zapomnite si, suh šlapek je Bogu podoben, debeluhar pa že veste komu. Vi pa sta prevedo usne kradla. Usnje kradla? Kradla in zaprta sta bila tudi. Kaj si rekla? To je bilo ravno tistega leta, ko pri nas midi izbruhnil. Kaj si rekla? Kradla sta in zaprta sta bila pol
Panie, da to zamryczał rycie do ty pana, nie boż pozabila. Za mnie pa zarosti! Dobra, won meni, tuj! Nele, poslušaj, razumna. Mi nismo tiste sorte, da bi prezirali naše bivše znance, čeprav nas je previdno sosrečila in povzdignila visoko za druge. Jaz sem bil prvotni glasnik te presenetljive blagovesti, Besonjine posklonje priče. Za danes je tvoje latinščine že dovolj. Takoj se vrnem, dragi moji. Moment! Da pite šmen sapramen. Gospa, ali ste videli njeno frizuro, kakor podganje gnezdo? Saj vam pravim, gospa. Mileštiva, ta še najbolj pikne. Na vse zadnje bo hotela, da jih bomo še roko poljubljali. Saj ni škod. To ste pa pametno povedali, gospa, Bog vas živi. In vas, gospa. Ego, Mihi, Ti pa mi že ne boš pil, ga mi nisi branil. Izvolite, prosim. Takoj se vrnem. Moment! Mi smo preprosti in ubogi ljudje. Če včasih kako hudo rečemo, ne mislimo nič posebnega. Zadnjič so si na trgu s tisto koza poljavko tako v lase skočili, da je ves trg nakupletel. Še policaj ne je zapisal. Potem smo se pa pri tigru tako vinčke nabrali, da je mogel fjaka domov potegniti. Kaj bi to, če se človek malo sporeče? Pimo, čakajte, bom jaz točila. No, to poglejte, prazna steklenica. Še to ni sklepalija, vina je zmanjkalo. Stavim, da takale steklenica še litra ne drži. Da jih le sramni. Kar sedite, Krištof, kot po navadi. Najte, svet rok varuje dušne in telesne vrste. Čakajte, da boste kozarček. Gospod inženir, jaz vas že kar naprej čestitam. To je vaša nevesta, gospod Branko. Kakor roža na vrtu in bolnižna, kakor violica pod grmom. Nič ne ve, da je bogata. Kdaj sem jo že vrgla ko na vaju? Ne, branjevke, ne mečemo vsega sadja v en koš. Tako? Prav imate. Krištof, malo počakajte, takoj bom tu. Da pa ne hodi po tleh, po oblakih ti plava, za roko imajo pa te takega berača pripeljal hišo. Bog te bo železno roko plazil! Ali si bila ti na vojni? Ali si ti videla, kako je kriv potokih tekla? Da bi te toča povila. Če bo še kaj vina. Letos pa podoljeni kraj ni Bog ve kaj go. Ta reč je taka, da se gova ne vsake 2 leti pokaže. Seveda, če se črni rimski polž razpase, potle je pa že po njih, kakor bi trenil. Panje je bilo dosti. Pavljek, to je čudno, še beli gobje. Kamor stopiš, črne pa od vraga ne dobiš. Hajda pa je že v kozovcih, ti moj bog. Gospa, zadavili se boste. Volite no tiho, za njim satan zarota. Na, ubogi Lazar. Avto se je ustavil. Gospa, ali se mi še kaj pozna na frizuri? Prav nič, gospa, tudi opraskani niste nič. Brez skrbi bodite. Tukaj so. Da, to je njegov avto, poznam ga. Kako smo že včasih rekli, goljupi v avtih in da to bi svili, se mi zdi. Ali mi boš tiho, odslej bom štela tvoje kozarce. Da, gospod direktor. Tudi vašega podravnatelja Mezgeta bi morali povabiti na to našo redko domače slavje. Torej, kdo bi mislil, no se zgodilo se je tako nenadno. Izvolite, gospod direktor, malo poprej, da se pomenimo važne stvari. Saj razumete? Res je. Najprej se bomo mi pogovorili, potem naj pa še mladina reče svoje. Toda, ta dva danes govorita brez besed. Poglejte. Dovolite, gospod direktor. Gospoda, to je gospod direktor Babič z gospodično hčerko, čast mi je. In to je gospod Kocijančič, privatni uradnik, z gospo soprogo. In to je naša daljna sorodnica, gospa Marijeta. Zelo prijetno mi je, da vas poznam. Gospod direktor, izvolite v salon.
Gospoda, moment! Kakšen privatni uradnik, povzadnika krojača je in nič več. Čeprav ima danes tiste škrice na sebi. Jaz sem pa branil ga za prabol. Gospod bančni direktor, čast mi je. Ja še usi nisem papala odpreti, saj veste, še nikoli nisem bila na zaroki. Mislila sem, da bo imel kak nagovor na nas, vsaj spodobilo bi rekla. Molči, Mijo, govori, ti še ne veš, kaj se to pravi, govoranice pri gospodi. Grem rajši po zimi bos na božji put, kot pa da bi kaj takega poslušal. Ančka, Anica, Draga moja gospodična, izvolite samo za trenutek gospodu Papanu, Kaj pa prosim. hoče od mene? dragi moji, takoj bomo začeli. Kakšen imeniten človek ta direktor Babič in ta njegov nagovor, sicer kratek, a po domače kakor da bi skupaj krave pasli. Dragi moji, ljudje znajo zaslužiti. Da, nekateri znajo zaslužiti. Človek pa dela in nikamor ne pride. Kolikokrat sem že rekla, da mi ne delamo samo zato, da bi kaj zaslužili. No, kje neki, mi delamo samo zato, da nam dan mine. To tišči vsem svoje milijone, da jih toliko časa ni ven. Kaj tisto? Bog ve, če bo še kaj vina. No, dajte sam srpenco, ga bom jaz prinesla. Ne to štarja, more človek sam po vino hoditi. Že gre to, takoj. Moment! Izvolite, gospod direktor. No, kmalu bi bila prepozna. Osa prepol, kaj je pa to? Vi ste sedeli na misel, gospod direktor. Res? O, brez skrbi, bom pa sem sedela. Saj se razumeva, kamor sedeva midva. Vsak po svoje, sej, na neko zeleva, kaj ne? Dragi moji, prav vesel sem, da smo se tako lepo sešli pri današnjem radostnem slavju. Sreča je bila naši hiši naklonjena že od nekdaj. Te dni pa nam je prav močno potrkala na vrata in se zavedno pri nas naselila. Jaz sem bil prvotni. Mi boš, tiho. Dovolj mi kot Jančič. Gospod direktor Babič mi je povedal zlato resnico in zato smo se tukaj zbrali, da praznujemo za roko. Danes za roko in jutri moj rojstni dan, kamor ste vsi povabljeni. Dragi gospod svetnik in predragi bodoči moj sorodnik. Spričo slovesnega trenutka v tihi učenjaški vaši sobici mi je čast pozdraviti vašo vrglo gospodinjo in soprogo, ki je vzor naše žene po svoji skromnosti in marljivosti. In vas, gospod svetnik, ki ste živa podoba našega učenjaka in ki vam bo pelo nesmrtno slavo, vseobče priznano znanstveno delo, zgodovina šentjernejske fare. Pozdravljam nadalje vse navzoče prijatelje in sorodnike. Naposled pa predvsem tista dva, ki ima je namenjena nocojšnja slavnost. Živjo! Bratovšik ga lahko pijeva pozneje, ali ne? Takoj, če hočete, no, ali pa pozneje. Gospod direktor, prosim vas, še za par tisočakov, dokler ne prijo tiste formalnosti iz prestolnice. Kar recite, zakaj si ne privoščite večkrat avta, saj vam je vendar na voljo. Draga moja, k mizi, prosim. Daj mir, ljuba moja. Tu gre za transakcije, ki jih moramo izvršiti v prestolnici. Takoj pride vam milostiva. Še je kolikaj pantin, je vreden čakin. Vabi vas to za vinarja pol. Pridi nosem barbar, ti moja milijonarska žlahta. Le veselo, Marjeta. Gospoda, zdaj bomo pa šampanca. Jasno? Milijonari si ga lahko privoščijo. Verjemite mi, da ga tudi milijonari ne pijo vsak dan. Kaj bi ga ne vi, ki imate bank? Kaj pa govoriš kot Jančič? Le zapomnite si, ljubi moji, kapital ni zaradi samega sebe. Ne, kapital je namenjen vsem ljudem. Tudi vam, ki niste primožni. No, potle je pa vse dobro. Nerazumni že kriče, kapital
banka, krokodil. Mi, ki vemo, kakšen je ta krokodil, smo drugega mnenja. Biti milijonar, to se pravi trpeti. Jasno, saj vi preprosti ljudje nimate pojma o tem. Nismo mi gospodari milijona. Milijon je naš gospodar in mi njegovi poslušni hlapci. O, kolikokrat si človek želi biti Bog in drugi enak. Vidite, to je tista tragedija milijonarja, ki je vi ne poznate. Hvala vam za te globoke besede. Zdaj pa pridimo v Radovščino in se veselimo. Živjo! Živijo! Neki gospod Meske je zunaj. Pripeljite ga vendar sem. Seveda, kaj praviš, prijatelj Babič? To je tvoj genialni mezger. Genialen dečko, da. Moral se boš bliže seznaniti z njim, potrebovali ga bomo. Dal je to pismo za gospoda direktorja. Skočite vendar za njim. Recite mu, da mora na zaroko, da je povabljen. Jaz in moj sorodnik ga vabiva k izrednemu družinskemu. Kaj stoji v pismu? V številki Srečke neljuba tiskovna pomota. Obvestilo iz prestolnice. Pomota. Moj Bog, 300 hudičev! Kaj je, dragi sorodnik? Kakšen sorodnik? Saj je pomota! Moj Bog, kakšen dobitek! Figa! A kar sem vam na ta račun posodil, gospod, o tem se že še pomenimo. Jutri se vidimo. Kje je ta prokleti mezger? Torej, sem se varal o svojem milijonu. Jasno.
Ven, ti požreš mi za stonkar! Ven, Ti boš mojega moža, ti, ki nič nimaš! ven! Sva spet sama ostala. Na, Zdaj je pa goljaš kuhan. Odpustite mi, ljubi svetniki Božji. Vrnite se na svoja stara mesta, odkudar vas je prebelila moja nečimrnost. Toda verjemite mi, da boste čas, ko vas ni bilo tukaj, tudi mene ne bilo. Ven ti Venera, nesnaga poganska, pri tej plici te zdobim. Ne, stoj, saj še plačani niso. Najbrž tudi nikoli ne bodo. Gospod so mi naročili, naj odnesem te slike gospodu direktorju Babiču. Je poslal konje? Tamle so, pa pazite na nje. Brez skrbi, gospod profesor. V tisto vašo staro suknjo bom povila, da jih ne bo zeblo, ko so tako slabo oblečeni. hude čase so nam dali proroki. Ognjeni potres in neka taka huda volitev. Večer leže zdrav v posteljo, zjutraj se pa mrtev prebudiš. Bog se nas usmeni. To je torej moj rojstni dan. Smrt ima tako praktiko, da jo ni za vsakega kristjana samo en dan pod križem. Leto pa gre k kraju, kmalu bodo muhe zrede. No, patronom vseh žalosti. Kako pa kaj finančne transakcije in divnodorodne špekulacije, za katere ste moški tako imenitno razumete? Je to vse, kar je ostalo od vaših moških možganov? Zelo malo je. Malo je preveč, manj kot nič pa ravno prav. Ko svet se nam smeje. Vidiš, kako malo nekateri potrebujejo in že so srečni. Samo da vidijo svojega bližnjega v nesreči. Vse govorijo nas in se nam muza. Le kaj imajo tega? Kot Jančič leto daje negostitelj drugo in razlaga na dolgo in široko, da ti še profesor nisi, ampak upokojen učitelj. Za Krištof sploh ni bil nikoli na vojni in o meni. Trdi, da sem se dala pomladiti in da sem metala oči po... Ah, sram me je. O Branku trdi, da je faliran študent. Pravi, zdaj bo pa katera druga teklina dobra za tega berača. Pravi, da nima še nobenega izpita in da je tisti njegov izum sama sleparija. Saj je sleparija, če se ne more z roko otipati. In še tisti včasih največja sleparija. Kje je fant? Nihče ne ve zanj, nihče ga ni videl, moj Bog. Ali odnesla slike k Babiču? Je, Babič je pa je rekel, da pridejo zdaj na vrsto knjige. Prav je tako. Če vse izgubimo, naj bo. Le človek ostanimo. Kje je fant, kje je fant, bojim se. Dober dan. Gospod profesor, kar se tiče najnih obračunov, vam za sedaj lahko povem samo to, da boste pravočasno prejeli sporočilo mojega advokata. Nisem tak, da bi vas na me hodiral, ko vidim, da nič nimate. Hvala ti, dragi sorodnik. Zanimala bi me kvečjemu vaša knjižnica. Ne. Tiste vaše slavne zgodovine šentjernejske fare se niti ne dotaknem. Papirjate vrste je zadnje čase v naših krajih, vse preveč in nima zato nobene cene. Zanimale bi me kvečjemu vaše realitete, o katerih sem že slišal, pa v tem se že še pomenimo. In tistega dragega sorodnika, pa kar pustite. Jaz nisem noben vaš dragi sorodnik. Če je bil to drag, potem ste to bili vi, zame zares zelo drag. S tem smo končali trgovsko stran pogovora. Zdaj mi pa dovolite, da vas vprašam, kje je vaš sin? Gospod direktor, mi ne vemo zanj. Odkar je sinoč odšel, se ni več vrnil. Kar se pa vas tiče, gospa, rajši molčim.
Opozorim vas na posledice, ki jih bo moral nositi vaš sin. Zdaj mi pa dovolj, kakšne posledice za vraga? Le mirno, če smem prositi. Moje hčerke to noč ni bilo doma. Kaj pravite? Pravim nadalje, da se nikar ne delajte nevedne. V tem primeru bosta nosila posledice tudi vidva, ki sta starša in kot taka odgovorna na kazniva dejanja svojega pustolovskega sina. Kaj ste rekli? Kar sem rekel! Zdaj nimam ničesar več reči. Kvečemu še, da se bomo v kratkem videli. Na sodnini! Žgarnje posmrtili si. Na. Lambergarjeva mati je bila zoperenca. Takole za pečjo je sedela, kakor ti tamle. Pa točo je delala. Kmet je pa trpel. O, Jezus. Gospod profesor, Ančka, nič vam ni treba govoriti. Saj vemo, odpovedat ste prišli. Prav imate, saj vam nimamo več s čim plačati. gospa, kako se motite? Moje izkušeno ko se nikoli ne moti. Oprostite mi, če sem bila razburjena. Kaj še, gospa, prosim, odpustite mi. Gospod profesor, Z Bogom, Ančka. Vi znate delati. Najboljše, da ostane tako. zakaj me hodite proč? Zdaj me boste še bolj potrebovali kot doslej. Saj vam nisem prišla odpovedati. Kaj, Ančka, govorite kar naravnost. Ostanem pri vas. Jaz sem revnih staršev, nič ne vem, kaj je milijon. Bomo že. Ančka. Lambergarjeva kobila je zlato pšenico zobala in rebuljo je pila. Kmet pa še vse njaka ni ovil pod zob. O, Bog se nas usmili. Na Mošljan, prinesla sem zelja in krompirja in še kaj boljšega je vmes. Samo zdrava jed. Od tistega vašega šlampanskega vina me pa še zdaj buča boli. Nič se ne boj, Marjeta, tega ne bomo nikoli več ponujali. Pa sem vendar z noči po tisti krogali tako zaspala, da sem morala davi z letom oči odpirati. Ste spet svetnike nazaj obesili. To je glavno, zaradi tistih starih bogov ni več tukaj. Kaj oči se me bodli, ko ste imeli tako kratke srajce? Hvala ti, Marjeta. Zdaj bomo pa spet postarali, kaj ne? Matilda, nesi to košaro v kuhinjo. Kaj bi bil človek žalosten? Meni včasih tudi hudo prede, pa pogledaj tako veselo in žalost te laskadi. Ob letu naslednjo špeti dan, kadar bodo posavci po sejmu šarili, bom spet prišel. Pa moram seveda tudi na Krko. Ta bo velika reč in imam dogovorjeno. Jaz sem si tako mislil, da nima hoče, da bi zadev. Boš tiho, vsi smo ponorili še ta naša žlabodra se sinoči oblekel v tisti smešni frak. Da, milijon ni enodnevna muha. O, pač, v naši hiši je reve životarji samo en dan. Ali Krištofa še ne bo odnesla coparnica? Da, vidite, tisti skonski kopitom vešča. Mar si bila pina vajni, mar si ti sovražniku glave sekala. Ali se ti nič več ne sanja o Julčki? Jaz sem bil tisti Julček. Ne, pravi Jul in vi vsi skupaj Juli, ki ste verjeli. Jasno. Da, ljubi kot Jančič, zdaj mi je vse jasno. Samo da sem bil tak tebec, pa mi ni bilo nikoli jasno. Zdaj mi je vse jasno, kakor beli dan. Samo meni oblačno pred očmi. Kako hitro se bi spomnila tista tvoja vroča želja, da bi postal Bog in drugim enak. In kako smo si padeli okrog brata, se še spominjaš? No, ti prifakira nekaj, boš takoj tiho. Kdor nima nič in ne ve, da nima nič, je najbogatejši človek. Jaz, da bi zadev glavni dobitek, jaz, ki sem vse življenje spredaj zadaj sama smola držala, pa ravno jaz. Kdo pa je že daj slišal, da bi star upokojenec zadev milijon? Tudi jaz
sem v svoji globoki notranjosti delom odločno dvomil takoj, ko sem uveril, da si ga zadel. Molči, skopec, ti nisi mogel nič izgubiti in tudi ne bo. Pri privatni uradniki nič nimaš. Boljši golob v roki kot dravec na strehi. Kje pa imaš goloba v roki? Pokaži ga, no, še vrabca na strehi nimaš. Z Bogom, profesor. Kaj sem hotel reči? Da. Vidiš, vedno sva bila prijatelja. Profesor, mraza se pa ti ni treba bati. Imam jaz drva za 3 ruske zime, pa bomo hodili skupaj v našo drvarnico. Z Bogom, kar telefonirajte, da potreba. Z Bogom, z Bogom. Gospa, jaz bom jutri prinesla, saj boste dopoldan doma. Moram skočiti za njim, da me je spet v gostilno. Tale kot Sjančič je kakor ciganski konj. Nikoli se na svojem ne pase. Z Bogom, profesor. Pa ne misli, da te zapuščamo, kakor so Joba v Svetem pismu. Počitka si potreben, lezi. Če ne boš mogel zaspati, pa tole slivovko v roke za mno. Ta poseka 9 doktorjev. Z Bogom. Nobene žalosti zaradi denarja. Denar je bil, ko nas ni bilo. Denar bo, ko nas ne bo. Le zdaj ga ni, ko smo mi. Kaj bi mi pa z milijonom? Radosti si ne moreva kupiti. Vse drugo ni pa počenega graša vredno. Z Bogom. Na! Sva spet sama ostala. Potem takem bodi pozdravljen, ljubi profesor. Bog ti daj zdravje. Tih hulička so jo že vsi pobrali. Bog ti daj zdravje na tem jarem svetu. Še bi ti bilo treba. Česar si vodi? Kar meni reci, saj smo si žlahta. Z Bogom, z Bogom. Profesor, prišel je gospod. Kakšen strah je spet prišel? O, zelo prijeten gospod je. Pravi, da je učitelj za moderne plese. Kar sam naj pleše, če se mu ljubi. Ven z njim. Čakaj, čakaj. Reči moji ženi, naj se ga nadkriže, če si ga mole. Moj rojstni dan, moj Bog. Kdo je? Jaz. Kdo je to jaz? Jaz sem jaz, vi pa ste vi. Ne, jaz sem ti in ti si tudi ti. Kar sam pleši. Slepa. Tvoj si. Kje pa si bil, da te nič ni bilo? O, pa še veliko me je bilo. V 9 nebesih, oče. Zdaj sem pa že v 10. Oče, pri tebi ostanem. Moji načrti, ali kako ti praviš, izum, so mi bili nasliši lepe denarce. Tu jih imaš. Vse to je tvoje in moje in naše. Ne, nobenega denarja ne maram več videti in ne misliti naj. Ti prekleti denar, koliko sem trpel zaradi tebe. Ti goljufi mešitar, ki si igra z našimi dušami. Daj sem revnejši kot vsak berač. Spet profesura, oče. Največji berač je tisti, ki nima nobene druge želje kot postati bogat. Zato pa je treba večje junaštva, kot so ga pokazali vsi ti maliki preteklega časa. Človek med ljudmi. Ta ukaz bodočnosti mladina že čuti, je že prežita z njim in mu je pokorna. Oče, jaz so ženi. Veš kaj, sinko, za tako neumnosti pa res ni bilo treba tako dolge pridige. Ko sem se jaz oženil, sem o sami skrbi ves čas molčal. Eno samo neprevidno veselico sem zinil. Da, in še ta je bila preveč. Saj imamo že stanovanje. Tukaj straši. Moja nevesta pa že ni strah, oče, kar povelijo. Prišel sem vas veseliti, ne straši. Ljuba, dobra, zlata moja gospodična. Povedati vam moram nekaj zelo važnega. Nekaj, kar bo imelo posledice. O, papa, kje so še posledice? Moči napri smo de. Te 2 steklenici sem stidla sinoči za današnji tvoj rojstni dan. Hvala ti, draga moja.
In to še malenkost, dragi. Zdaj sem vesel, otroci. Zdaj imam milijon. Zdaj, ko imam vas, dragi moji. Gospod profesor, dovolite, da vam v imenu vaših bivših dijakov iskreno čestitam k rojstnemu dnevu. Vedno ste bili naš prijatelj in naš vzor. Ostanite nam to še dolgo let. To vas prosijo vaši hvaležni učenci. Bog vas živi. Hvala vam, dragi moji prijatelji. To je pa naš poklon. Dragi moji prijatelji, tudi jaz vam hočem za naprej ostati prijatelj. Toda vzor, s tem pa bo že bolj težko. Vzor, jaz, ali me še sploh poznate? Celo brado sem si dal obriti. Kdaj ste videli starega pofleseja brez brade? Dobro, toda takega, ki bi ga zaradi dozdevnega milijona na stara leta vsa pamet zapustila, pa gotovo še niste videli. Sem poglejte, zdaj si ga lahko nagledate. To sem jaz, vas stari učitelj. Ne maram usmiljenja. Pomilujte sami sebe. Mladi ste še, komaj ste začeli živeti in ste vsi, kar vas je že 100-krat omupavali zaradi denarja. Zločin vsake vrste zaradi denarja. Prevarjali ljubezen, otroci še pred rojstvom življenja, oropani življenja zaradi denarja. Vsa čas človeška poteptana zaradi denarja. Vojne, kupčije, znarovi. Oče, pomiri se! Jaz sem prvi izvedel, vedno sem bil prepričan, črno na belem literatura skripta. Dragi in spoštovani moj sorodnik. Tistega dragega sorodnika pa kar pustite. Danes sem dobil pismeno obvestilo, toda zaradi previdnosti sem še enkrat brzo javil v prestolnico. Tu je odgovor. Kaj za vraga pa spet hočete? Zadev si vendarle milijonski dobitek! Dokaz je tu v mojih rokah. Dovoli mi, da ti kot bodoči sorodnik prvi čestitam. Pa bodi.
Toda tega, kar sem ravnokar govoril o denarju, niti besedice ne prekličem. A bodite o tem brez skrbi. Tale milijonček pa si zdaj vendar ne vzamem.